Dobar dan. Nahajamo se pred stopom generala Maestra in na to stop se bom jaz zdaj pospel. Tako da še pogledamo, kako to zgleda. Evo, to je hiša, v kateri je preživljal počitnice. In zdaj pogledamo še stolp. Maestro, stop, pogled proti vzhodu. Majster, ni videl tako fajn ko mi? To sem videl, da je prenesko. Ja. Ne, ti smo pa izpripravljali. Maestro, stop, pogled proti... Klet, nad kletni, ali klet. Jugo. Ni rogica za suč. Prijatelj, no. Maestro, stop, pogled proti zahodu. To je hiša, v kateri je bival. Pogled proti severu. Tu spodi je vročina. Začnemo s pogledom proti zahodu. Zaprnemo proti severu. Tako, še enkrat navzdol.